Ok, zadnja in največja naloga. Dajmo vse to znanje, ki smo se ga zdaj naučili, spremeniti, izliti in narediti eno spletno stran iz nule. Se pravi, spletna stran, ki jo bomo naredili, je na moji levi strani na zaslonu. Se pravi, neka predstavitvena, informativna stran, kjer imamo neke vsebine, neke dinamične vsebine, neke menije, nek dizajn v meniju, neko tipografijo, se pravi nek CGP, ki ga bomo uporabljali. In to bomo skušali poustvariti. Prva stvar, ki jo bom naredil, je, da naredim tale meni. Se pravi, meni, ki bo linkal na strani. Ne? Zato, ker prispevki v tej situaciji niso logični, ker gre za tako imenovane evergreen strani, ne? In tiste uporabljamo kot page. Se pravi, šel bom v pages in tukaj naredil 6 podstrani. Zaenkrat brez vsebine, samo to, kdo je. In pa še zadnja. Ok, se pravi, imamo 6 podstrani, s tem, da bo ena izmed njih moja glavna stran, ko pridejo na domena.com. Ostalih 5 bodo pa potem podstrani. Se pravi, prva stvar, ki jo bom naredil, je, da si definiram podstran domov kot glavno stran. Šel bom v settings in pa reading. In pa tukaj si bom definiral your page, homepage displays in pa domov kot moja glavna stran. In če bom šel zdaj nazaj na strani, na pogled strani, mi bo tudi pisal, da je ta stran definirana kot glavna stran, se pravi, ko nekdo pride na mojo novo spletno stran, je zdaj na podstrani domov. Druga stvar, ki jo bom naredil, je, da si naredim meni, se pravi meni, ki se bo pojavil tukaj in pa ki se bo pojavil čisto spodaj na spletni strani. In sicer naredil bom nov meni. Kliknem na Create menu in potem vseh teh 6 strani dodal v meni. Naslednja stvar, ki jo bom mogel narediti, je, da nastavim pravilno zaporedje elementov v meniju, se pravi, predstavitev je druga po vrsti, potem so izdelki, potem je cenik, potem je nakup in potem kontakt. In ko sem to naredil, kliknem na Save menu. Ok, naslednja stvar, ki jo bomo definirali, so glavne barve strani. Ne? Zato, ker se bodo barve strani vedno ponavljale, ne? Se pravi, ena barva je tale, druga barva je tale rjava. Ne? Te dve barvi se bosta vedno pojavljale, tako da si pač,
Ker ne potrebujem tega, da bi se mi element konstantno, ne, da bi si ga mogel napisati vsakič, ko bi kliknil na barvo, si bom tukaj le definiral moj default palette. Se pravi, prva barva, ki si jo bom definiral, je 6, 4, 3, 5, 3, 0. In druga barva, ki si jo bom definiral, je C7A589. Tako, ne? Se pravi, imam eno barvo, tole svetlo sivo in tole temno sivo, ki se mi konstantno pojavljata, se pravi, vsakič, ko bom želel to nastaviti, da se mi stvar vidi, bom samo na eno izmed teh stvari kliknil in potem to dobil. Druga stvar, ki je, da ima ta spletna stran šumnike, ne? Se pravi, č, š, ž. Tako da moram nujno tukaj izbrati Google Fonts Subsets, da bom dobil to možnost vedno na voljo. Ne? Se pravi, da mi bo naložilo celoten font, ne pa samo tistega za angleško govoreče ljudi. Tukaj sicer že lahko skopiram moj logo, vendar bomo uporabljali nekaj drugačnega, ampak bom vseeno tukaj le kliknil na upload in izbral moj logo.png in nastavil set as logo. Da si shranim te dve nastavitve, ki sem jih spremenil, bom kliknil tukaj na Save Changes in imam to zdaj shranjeno. Ok. Naslednja stvar, ki jo bomo naredili, je, da bomo definirali glavo in nogo strani. Se pravi, so elementi, ki bodo na vsaki strani, ki jo obiščemo, ne, vedno se bo pojavila tale glava zgoraj in vedno se pojavi tale noga spodaj. To naredimo z tako imenovanim Divi Theme Builderjem, kjer pač definiramo, da se neki globalni elementi vedno pojavijo, ne glede na to, kaj dizajniramo, ne, se pravi, na koncu dizajniramo samo tiste stvari, ki so res na samih straneh. Se pravi, šel bom tukaj le v Theme Builder in na to bom kliknil najprej na Add Global Header in potem Build Global Header, da se mi odpre moj Divi Theme Builder za glavo strani, za globalno glavo strani. In tukaj bom jaz zdaj začel definirati. Se pravi, tole, ne, če si še zapomnite, katera barva je katera, se pravi, modra je sekcija. Ne? Zelena je vrstica in siva je modul. Ne? Se pravi, v trenutku, ko smo v vizualnem urejevalniku, so te tri barve zelo pomembne, oziroma še četrta, za full screen elemente je vijolična. Ne? Torej, prva stvar, ki jo bom naredil, je, da grem v opcije te sekcije in tukaj si bom definiral najprej barvo. Se pravi, želim, da je moja barva menija barve, ki sem jo izbral v CGP-ju. Potem si pa želim nekaj drugega. Se pravi, tukaj le zgoraj imam neke črte, se pravi, imam sliko, ki se ponavlja. Ne? To je en majhen tak PNG, ki ima samo tele črte vmes in to so si zaželeli. Te črte so si blazno zaželeli imeti in jih pač imajo. Ne? Se pravi, kliknil bom tukaj na sliko in bom izbral Add Background Image. In bom izbral header background.png, kjer so te bele črtice. In zdaj, ko imam te bele črtice, najprej, kar bom definiral, je to, da bom tukaj le kliknil Actual Size, se pravi točno toliko, kolikor je veliko, ne pomanjšvati, ne povečvati, ne raztegovati, in pa
Tukaj le bom dal repeat, da se ponavlja horizontalno. Ne. Tukaj lahko zdaj že vidimo, kaj točno se dogaja. In zdaj bomo naredili samo še en del. In sicer tukaj imam jaz čez to sliko preliv. Se pravi preliv te barve, ki gre iz transparentne do najbolj vidne. Tako da bom izbral tukaj le gradient. In na to izbral najprej eno barvo, dal gradient. Na to bom izbral drugo barvo in ta barva bo 100% vidna. Ne? Se pravi, gre iz nič v 100% vidljivosti te barve. In pa tukaj le si bom izbral Place Gradient Above Background Image in v trenutku, ko kliknem, je ta stvar narejena. Zdaj, vse, kar bom naredil, je, da bom šel premaknil tale End Position, da se bo približno na enakem nivoju pojavil ta zamik. In ko sem zadovoljen s tem, bom kliknil na Save Changes, zato da mi to odpre. Ok, naslednja stvar, ki je, je, da bom naredil eno vrstico in tukaj noter bom postavil moj prvi modul, ki bo modul menija. Tukaj si bom izbral meni, ki smo ga naredili. Dodal bom noter moj logo. Si za ozadje tega elementa izbral transparentno ozadje. Potem pa bom šel v design. Najprej definiral, da želim, da se ta meni postavi na najbolj desno stran. Se pravi, izbral bom samo sekundo. Se pravi, šel bom v menu Text in pa potem tukaj le spodaj izbral Text Alignment in ga bom dal na desno. Naslednja stvar, ki je, je, da si bom izbral tipografijo. Tipografija, ki je bila izbrana, je Roboto Slab. In pa debelejša črka je. In pa trenuten tekst bo barve, ki sem jo definiral. Zdaj pa, tukaj imam še eno specifično zadevo in to je, da trenuten link, ki je aktiven, torej na kateri podstrani smo, bo obarvan z belo barvo. Zdaj, kolikor gledam, te dve stvari nista popolnoma identični v barvi, tako da bom v bistvu tukaj le jaz kar pogledal, kakšno barvo sem si definiral, zgleda, da je bila barva uporabljena ena druga. Tako da bom kliknil na meni, šel v Inspect in potem tukaj le pogledal, katere stvari so definirane. Se pravi, imam tukaj le eno drugo barvo, tako da si jo bom označil. In potem tukaj le izbral drugo barvo. Ok, se pravi, zdaj smo na približno isti točki. Se bom malo igral, da približno pridem na isto stvar. Okay.
Ena stvar, ki je, da si zdaj ne delam direktno identične kopije, zato ker imam tole spletno stran malenkost pozumirano ven, zato da se mi ne tako imenovano prilagaja za tablice, ne, zato ker smo že na približno tako majhni resoluciji, da je ta stvar ne pomanjšana. Ne. Če bi pogledal pri 100%, tole je trenutno 100%, zdaj pa si jo bom zmanjšal samo toliko, da lahko to igram. Ne? Se pravi, imam zdaj tipografijo in imam aktivno barvo tega linka. Tako da bom potrdil zdaj moj link oziroma moj meni element in šel bom še v nastavitev tele sekcije, zato ker imam tukaj na levi strani, lahko vidite, da imam eno majhno senčko, ki se mi pokaže zraven in sicer to senčko dobim v zavihku Design in pa potem Box Shadow. Tako da bom kliknil na tole opcijo in naenkrat imam podobno senčko in zaključen glavni oziroma globalno glavo strani. Tako da bom kliknil tukaj na X in me bo vprašal, če želim shraniti. Seveda želim shraniti in imam moj prvi globalni element narejen. Čas za globalno nogo. Se pravi, noga te strani ima dva tukaj elementa. Torej, kliknil bom na Add Global Footer in potem Build Global Footer in si bom izbral Start from Scratch tukaj, da začnem iz nule. Torej, imam tukaj dve sekciji, ki jih lahko razpoznamo po dveh barvah. Sprej, prva je Call to Action sekcija in pa druga je sekcija z menijem. Tako da bom naredil najprej prvo sekcijo, ne, kar lahko vidimo tukaj za modro in tej prvi sekciji bom dal barvo. Se pravi, izbral bom najprej eno barvo, potem pa drugo barvo, ki nimam nikjer druge, se mi ne pojavi, tako da bom to napisal, ne. Imam en majhen, lep prehod, barvni prehod, bom potrdil to in potem naredil novo sekcijo direktno spodaj, se pravi, tukaj le bom kliknil na tale moder gumbek, naredil navadno sekcijo z eno vrstico in tukaj noter bom dal meni. Moj meni bo spet isti, kot sem ga definiral prej. Šel bom v nastavitve sekcije, da si definiram barvo moje strani, ki bo ta rjava barva. Potem pa grem nazaj v nastavitve za meni. Najprej skenslam barvo ozadja, potem pa grem v Design. Si postavim najprej meni na sredino. Potem pa si izberem mojo tipografijo, da je moja tipografija malenkost močnejša in pa pod tipografijo si bom dal manjšo senčko. Ne? Se pravi, menu tekst bo zdaj takele barve, pod njo bo pa manjša senčka. Kliknil bom OK. Zdaj pa tukaj le zgoraj bom pa dodal modul, ki je call to action, ne, se pravi neko besedilo in pa potem gumbek, ki me vabi nekam. Torej, kliknil bom Insert Module, si izbral call to action in potem tukaj začel definirati besedilo. Se pravi, skopiral bom tole besedilo sem,
V gumbku bo malo, ne, call, torej klic za akcijo. Tukaj le iz bodija bom izbrisal besedilo, ker ga tukaj nimam. In šel v nastavitev za ozadje, da si skenslam ozadje. Torej, naslednja stvar, ki je, bo tukaj le, kjer je povezava, zdaj definiral, kam želim, da me ta stvar pelje. Ne? Ker bo to stvar, ki bo na neki specifični lokaciji, ne, bom potem kar linkal na to specifično podstran, se pravi, ime podstrani je nakup in moji permalinki so nastavljeni tako, da potem ta glede na ime strani je potem URL. Ne? Se pravi, tukaj si nastavim, da me ne odpre tega v novem zavihku, da me ne odpre tega v novem oknu, ne? Da dela tako kot klasično povezava. In pa šel bom tukaj le v design ter v title text, da si spremenim tudi to v roboto slab in pa tole oddaj naročilo bo enako, kot je tukaj. Ne? Se pravi, tole besedilo bo imelo še nekaj senčke. Tako. In pa definiral si bom, kako izgleda moj gumb. Ne? Se pravi, moj gumb bo na sredini in pa custom style. Potem pa imam zdaj tukaj le eno ikonico za nakup. Ne? Spravi bom tukaj le use custom style for button. In tukaj le si bom izbral to ikono. Če jo najdem, no, izbral si bom pač eno ikono. Tak, ne? In tukaj le si bom izklopil only show icon on hover for button. Ne? Se pravi, v tem primeru bi se ta ikonca postavila samo, če grem z miško čez gumbek, takole si bom pa stvar izklopil in je vidna na obeh zadevah. In pa zdaj še za tale gumbek bom dodal majhno senčko, tako da je stvar enaka. Ena stvar, ki jo boste mogoče opazili zdaj le v temle Visual Builderju, je, da mi ne prikazuje pravilno te tipografije. Ne se ustrašiti, ta tipografija se bo prikazovala točno tako, kot sem jo nastavil, se pravi takole, samo pač zdaj le je v tej inštanci mi je ni prikazoval. Ne? Pač gre za en žužek, ki se je zgodil ravno kar, ne? In bo v neki drugi tipografiji prikazan večinoma v Times New Roman. Spravi, to je trenutno to. Še ena stvar, ki jo moram nastaviti, je, da grem definirati tejle sekciji senčko. Se pravi, šel bom v nastavitve od sekcije in pa potem v zavihku design si bom izbral tukaj le spet box shadow, ne? Tako da grem na tej strani senčka in pa na tej. In ko sem zaključil s tem, zaprem in shranim vse spremembe. In pa potem kliknem še tukaj le Save Changes, da aplicira, ne, da je katerakoli podstran, ki bo zdaj znotraj te moje nove spletne strani pokazana, ne, se bo najprej pokazal moja globalna glava, potem se bo pokazala vsebina, potem pa globalna noga. Ne? In če grem zdaj recimo si pogledati mojo novo spletno stran, ne, lahko vidimo, da je to točno tako. Ne? Se pravi, najprej je tukaj le postavljena moja glava, potem pa tukaj le spodaj je, ne, za tem tekst, mislim, s to tipografijo, ki sem si jo nastavil, in pa potem enako gumbek in pa spodaj meni. Ok,
Naslednja stvar, ki je, bo to, da definiramo svojo glavno stran. Se pravi, na moji glavni strani imamo kar nekaj različnih elementov, ki se prikazujejo. Ne? Najprej lahko tukaj vidimo, da imamo tako imenovani full screen slider, ne? Se pravi, gre čisto, ne, na levo stran in čisto na desno stran mojega monitora, ne, in zapolni maksimalen prostor, ki ga lahko zapolni. Ne. Potem imamo pa štiri stolpce, ne, in v vsakem od teh štirih stolpcev je najprej slika, potem pa neko besedilo, ne, in ko se vse to zaključi, se potem začne nova vrstica zopet z štirimi stolpci, v vsakem stolpcu je ena slika in pa potem besedilo. Naprej imam ponovno eno vrstico, ki je v dveh stolpcih. Tukaj imamo besedilo in pa tukaj imamo eno sliko. Se pravi, postavil si jo bom nazaj, tako kot je, in šel bom v, pa pojmo tole delati v Visual Builderju, se pravi, ne bom šel tukaj le v Edit Page, ali pa pojmo, da še malo ponovimo ta Edit Page, se pravi, šel bom tukaj le noter in potem bom kliknil tukaj le Use the DV Builder, da me vrže v to urejanje. Spet bom šel Start Building in zdaj začnem iz tako imenovane nule. Ne? Se pravi, prva stvar, ki si jo želim narediti, je ta full screen slider. Ker je ta full screen slider v posebni sekciji, bom najprej dodal novo sekcijo in tukaj izbral Full Width. In potem tukaj le, znotraj tega, imam jaz lahko Full Width slider. In tukaj zdaj dodajam nove slide. Se pravi, imam dve sliki, ki se menjata na en, dva, na tri sekunde. Ne? Torej, dodal bom najprej moj prvi slajd. Tukaj si bom izbral image. Oziroma, ne bom ga dodajal tukaj, ampak v background. Spravo, izbral bom background. Tukaj izbral, da si želim za ozadje sliko. In pa potem bom skopiral eno izmed dveh slik, ki sem si jih pripravil že vnaprej za ta slider. Torej, imam zdaj prvo sliko, kliknil bom Upload an image. Potrdil nastavitev tega slajda. Dodal nov slajd z drugo sliko za ozadje. In zdaj imam v mojem slajderju imam dva slajda, vsak z eno sliko. Zdaj bom šel pa v zavihek Design in potem tukaj čisto spodaj si bom izbral Animation in pa Automatic Animation, se pravi, jaz želim, da se enako kot prej na 3000 milisekund oziroma 3 sekunde postavi čez. Ne? Tukaj si lahko recimo tudi izberemo, da se ustavi, ne? Če grem z miško čez, da se ustavi oziroma da se ne nadaljuje, tukaj pa lahko Continue Automatic Slide on Hover, se pravi, tudi če grem z miško čez, bo skočil na naslednjega, kar je v tem primeru to, kar želim, zato ker ni nič specifično temu namenjeno, ne? Ni Ne želim recimo neke novice prikazati in grem potem z miško čez in imam nekaj, kar si želim, da se prebere. Ne, se pravi, želim samo, da je stvar animirana. In pa tukaj le bom Animation Style dal Fade,
da bo še lepši preskok med posameznimi elementi. Tukaj se lahko, ne, videli boste, da v vsakem zavihku dizajn boste imeli nešteto enih opcij, kako lahko te stvari spreminjate, da bo izgledalo točno tako, kot si želite. V tem primeru imam jaz samo zdaj dve sliki, ki se menjata, potem pa druge elemente. Tako da bom potrdil te nastavitve, ki sem si jih nastavil, in pa premaknil si bom mojo sekcijo, da je prva po vrsti, se pravi, da se začne takoj. Naprej imam zdaj navadno sekcijo. Ne? Kako lahko vem, da je sekcija navadna ali pa da je sekcija še cel zaslon, tako da vidite to širino, maksimalno širino strani. Ne? Se pravi, ta maksimalna širina strani je v mojem primeru definirana, ne? Koliko pikslov je maksimalno široko, ne? In glede na to se bo vsa vsebina spreminjala. Ne? Medtem, ko imam tele elemente, ne? In pa ta element, ki gre čez celo širino mojega zaslona. Torej, grem noter v sekcijo in pa naredil bom svojo novo vrstico, se pravi New Row, in tukaj bom definiral, da želim imeti 4 stolpce. Zdaj pa v vsakem od teh stolpcev bom najprej dodal modul z sliko. In tukaj si bom zdaj izbral eno izmed teh slikic, ni važno katero, ker pač ne rabimo prekopirati vse te vsebine iz ene strani na druge, samo to, da pokažem, kako dizajn izgleda, se pravi, kliknil bom na Upload an image in pa potem potrdil vse možnosti tega elementa. Se pravi, imam zdaj tukaj en modul image, in pa zdaj želim še en modul besedila. Spravi, šel bom v tekst, dodal nov modul in tukaj si bom recimo prekopiral, si bom recimo tega, da ne bo preveč besedila. Ne. V trenutku, ko sem prilepil besedilo, je on tudi prekopiral, kako je en in drugi odstavek definiran. Ne? Se pravi, moj zgornji odstavek je definiran kot naslov ena, ne? Kot najpomembnejša stvar. Tekst je pa definiran kot paragraph, ne? Se pravi, obično besedilo na strani. Zdaj bom potrdil te spremembe in tele stvari bomo mi duplicirali v vizualnem načinu. Naredil bom samo še eno stvar in sicer naredil bom novo vrstico, ne, ker je tole lahko v isti sekciji, ne, zato ker je ta stvar recimo bele barve, ne, in ni potrebe, da bi delal še eno ekstra sekcijo za te dva elementa. Naredim samo novo vrstico z dvemi stolpci. V prvem stolpcu bo besedilce, in potem bo tukaj le slika, tale slikica bo tista, ki jo želim. In zdaj bom tukaj kliknil na update. Pa si bom še tole pomanjšal na 80%, tako da bo malenkost bolj stvar vidna. Se pravi, zdaj, ko bom šel pogledat mojo glavno stran, že lahko vidim, da so neke stvari definirane. Ne? Se pravi, imamo tukaj, ne, možnost videti, kako je glava strani,
Tukaj lahko vidimo, da imamo enak full screen slider in pa tukaj lahko vidimo, da imamo najprej element za sliko in pa potem element z besedili in pa tukaj le enako, ne, element za besedili. Seveda pa tem zadevam še nismo dodelili svojega izgleda, tako da zaenkrat zgleda malenkost drugače. Zdaj edina stvar, ki bi jo naredil na tej točki, je mogoče, da se vrnem malenkost nazaj in da spremenim, kako zgleda moja glava strani, zato ker sem videl, da je moja trenutna glava kar konkretno višja, kot je tista, ki je bila definirana. Ne? Se pravi, grem nazaj najprej v administracijo moje strani, potem pa v Theme Builder in tukaj v Global Header, zato da dobim te opcije. In pa potem vse, kar bom naredil, je, da se z miško postavim na eno ali drugo stran moje sekcije in boste videli, da se tukaj direktno mi pojavi opcija, da kliknem in preprosto vizualno potegnem stvar skupaj, tako da dobi, ne, dosti bolj ozek pogled. In pa še ena stvar, malenkost si bom povečal tale moj meni oziroma besedilo v meniju, ker se mi zdi, da je malenkost premajhno. Evo ga, zdaj pa bo zadeva dosti boljša. Se pravi, imam zdaj tale header in pa imam meni, tako da bom kliknil Save and Exit. In si pogledal na moji spletni strani, kako zdaj stvar izgleda. Se pravi, imamo meni, imamo preliv teh črt in pa imamo tukaj le meni z glavo, ki izgleda točno tako, kot si jo želimo. Ok, ne? Zdaj imamo tale del popolnoma super ok. Naslednja stvar, ki je, bomo definirali izgled tem elementom. Se pravi, šel bom v Enable Visual Builder, da mi vso to vsebino naloži. In zdaj bom šel v možnosti tega tekstovnega modula, da si definiram, kako želim, da stvar zgleda. Se pravi, prva stvar, ki jo bom definiral, je heading text. Ne? Se pravi, ker smo tukaj le vsebini dodelili, da je to heading 1, ne, naslov 1, bom tudi tukaj mogel zdaj definirati, kako bo posamezna stvar izgledala. Ena lepa stvar v ta novem Divi urejevalniku je tudi to, da ko greste čez posamezen element, ki ga boste spreminjali, vam ga pokaže oziroma obrobi na samem zaslonu, tako da veste približno, katero stvar boste spreminjali in katere ne. Se pravi, šel bom tukaj le v heading text, si v heading font nastavil RobotoSlab in definiral mojo barvo. Mislim, da je to zaenkrat to, kar v redu glede na tale del. Potem pa bom šel še v nastavitev za navaden tekst in tukaj si bom kar konkretno pomanjšal to besedilo, mislim, da je takole pravilno in pa spremenil bom barvo. Zdaj pa tukaj imam en kar konkretno drugačen razmik med vrsticami, tako da bom ta razmik pomanjšal, dokler se približno ne približam temu, kar je na moji levi strani. Ne? Se pravi, imam tale odmik med vrsticami je v redu, barve so v redu, tipografija je v redu in tole besedilo je ok. Torej, kliknil bom na potrditev in zdaj, jaz lahko katerega kol od teh elementov dupliciram. Se pravi, če grem, če ga izberem, lahko tukaj le kliknem na
ikono za Duplicate Module in si ga potem samo premaknem na desno, ga dupliciram še enkrat in še enkrat, da napolnim celotno vrstico in pa potem isto naredim še z tekstovnim modulom. Da pridemo do iste stvari. Zdaj pa tukaj imam dve vrstici, ne, se pravi dvakrat se mi stvar ponavlja. Kako vem, da je vrstica, da ni kar takoj direktno, se pravi slika, tekst, slika, tekst? Zato, ker je ta stvar poravnana tukaj. Ne. Če bi bilo v vsakem stolpcu slika, tekst, slika, tekst, bi se seveda slika nadaljevala tukaj, tale bi se malenkost nižje, tale še malenkost nižje in tale še malenkost nižje. Ne. Se pravi, druga vrstica bi bila popolnoma prilagojena prvi. Ne. Tako da bom dupliciral vrstico in tudi celo vrstico lahko kar direktno dupliciramo, tako da kliknem na ikono za duplicate in imam stvar urejeno. Ne. Se pravi, imamo full screen header, imamo 4 stolpce za sliko in tekstom, spet 4 stolpce za sliko in tekstom in pa še tukajle si definiram, kako želim, da zgleda moje besedilo. Se pravi, spet grem definirati predstavitveno sliko. Definiram barvo. In pa potem še izgled besedila. In pa barvo besedila ter kako se tole besedilo pokaže. Ok, good enough. Stvar je zaključena na tem nivoju, tako da lahko kliknem tukaj na Exit Visual Builder in pa potem, ko me bo vprašal, ali želim, da si to stvar shranim, kliknem na Save and Exit in imam stvar zaprto in shranjeno. Se pravi, zdaj si spet lahko pogledam mojo zadevo, ne. Tukaj imam full screen slider modul, tukaj imam potem navadno vrstico, kjer je slika in pa besedilo in pa spet vrstico in spet vrstico, kjer imam samo besedilo in pa sliko. Zdaj, ena stvar, ki je tukajle vidna, je, da je tale element nek poseben element, ki ima noter dve slikci. Pa dajmo še to spoznati, kako lahko to naredimo. Se pravi, spet bom šel nazaj v Enable Visual Builder. Počakal, da se mi stvar naloži. In pa potem bom tukajle izbral modul Gallery. In v Gallery bom najprej izbral eno slikco, oziroma dajmo tele slikce čist druge, da bomo videli razliko. Se pravi, šel bom v Upload Files, si izbral najprej eno sliko in pa potem še eno. Tako da imam galerijo zdaj z dvemi slikami. In tukaj si lahko definiram, kakšen izgled želim, da ima ta galerija. Jaz želim, da ima ta galerija izgled sliderja, se pravi enako, kot je tole tukaj zgoraj. In pa, ne, če grem z miško čez, mi bo pokazalo
možnost iti naprej pa nazaj. Ena stvar, ki jo imam recimo tukaj, je, da se mi ta navigacija pokaže v drugi barvi. Se pravi, to bo v bistvu besedilo, zato ker sta to dve ikoni iz fonta, tako da grem v možnost za besedila in pa tukaj si bom text color spremenil v light, da dobim te možnosti. Ne? Se pravi, potrdil bom, da sem si definiral vse te elemente in potem zbrisal en modul, da mi stvar skoči na isto lokacijo, kot je bila prej moja slika. In ko potrdim vse te spremembe, imam zdaj tukaj le element, kjer lahko preskakujem z naprej in nazaj, oziroma če bi želel, bi si lahko tako kot tukaj, ne, v zavihku design in pa potem animation definiral, kako na koliko slik oziroma na koliko sekund se stvar zamenja, ne, enako kot slider. Ok, tukaj imamo zdaj mi postavljeno vse, gremo na naslednjo stran, se pravi predstavitev. V predstavitvi imamo zelo enostavno stvar razdeljeno, se pravi imamo vsebino in imamo eno samo sekcijo, ki je bele barve in pa v tej sekciji je ena vrstica z dvemi stolpci. Tukaj na levi strani je besedilo, tukaj imamo zdaj en video modul in pa tukaj le imamo eno sliko. Ena stvar, ki jo bom naredil, je, da si skopiram URL od tega YouTube posnetka, zato da bom potem lahko na moji strani to nastavil. Torej, šel bom spet v Enable Visual Builder. In tukaj bom naredil eno vrstico z dvemi stolpci. Ne? Zdaj sem že recimo naredil to napako, da sem si izbral samo en stolpec, tako da bom si zaprl tisto naslednjo opcijo in šel tukaj le v nastavitve moje vrstice. Pri nastavitvah vrstice lahko recimo vidite tukaj, da imate ikonico za spreminjanje stolpcev, tako da bom kliknil tukaj in izbral, da želim imeti dva stolpca. Ne? Se pravi, imam zdaj prostor tukaj in pa prostor tukaj, ki ga lahko napolnim. Na levi strani bom dodal samo modul z besedilom. Si prekopiral te stvari iz moje strani. In pa zdaj lahko recimo vidite, da imam jaz vsakič, ko naredim novo stran, ne, vsakič imam isti problem, ne, da začne z nekimi specifičnimi vrednostmi, ki niso enake, kot bi si jih želel. Tako da bom jaz definiral, kakšne so moje default vrednosti za te stvari. Šel bom v zavihek design, desno kliknil na heading text in naredil tukaj le modify default values. Spravi, kliknil bom tukaj in zdaj bom začel definirati, kako želim, da je modul text, kako želim, da modul text izgleda. Ne? Spravi, tukaj si bom izbral, da je text font, ja, default je zaenkrat v redu, si ga bom pa pomanjšal in pa tukaj bom spremenil, kako je temu tekstu, kakšen je odmik med posameznimi elementi in pa tukaj le bom izbral, da si želim imeti tisto barvo, ki jo imam definirano noter.
Ena stvar, ki jo lahko recimo tudi tukaj spremenimo, je kakšne barve izgledajo povezave. Ne? Se pravi, tukaj imam jaz eno povezavo, ne? In tudi tukaj imam jaz eno povezavo na neko drugo spletno stran in jaz lahko pridem do možnosti izgleda povezav, tako da kliknem tukaj na tole ikonco. In tukaj si lahko izberem recimo eno grozno barvo. Oziroma, lahko bi temu linku rekel, ne vem, da izgleda bolj, da je podčrten, da je karkoli, ne. Spravi, tukaj nimamo ne podčrtenega, ne bolj, samo črno barvo. Tako da izberem tukaj le črno barvo, skenslam vse ostale nastavitve. Spravi, črna barva, evo, in imamo tole narejeno. Naslednja stvar pa je heading text, ne? Spravi, tukaj imam jaz zdaj naslov ena, ne? Ki sem ga definiral prej, ne? Vsakič, ko definiramo en paragraf, imamo potem možnost, da postavimo izgled, ne? Se pravi, grem H1 in tukaj le bom izbral, da je roboto-slep tisti font, ki ga imam. Si bom malenkost pomanjšal moje besedilo, da bo približno tako, kot je tukaj. In mislim, da tale stvar nima bolda. Bom kar pogledal tukaj, bom šel v Inspect in se tukaj le pogledal malo CSS, kako stvar izgleda. Se pravi, tukaj je recimo velikost tega fonta 30, se pravi, bom pomanjšal na 30 in pa potem seveda tale barva, ne, 643530, tudi tukaj lahko vidimo, da je 643530, ne, in pa tukaj le recimo font family imam spet možnost. Se pravi, tole je v redu, ne, line height lahko tudi tukaj le vidimo, da je definiran, tako da lahko si tole zaprem in pa tukaj le potrdim najprej text default, potem pa, ko se vrnem nazaj, lahko potrdim nastavitve od mojega modula, ne. Se pravi, tako kot sem prej rekel, ne, tukaj imam jaz zdaj heading 1, lahko bi ga spremenil nazaj v paragraf, se pravi navaden tekst. Katerikoli odstavek lahko v bistvu definiramo, kakšen je njegov izgled, ne, da imamo neko hierarhijo besedila, ne. In pa tukajle, če bi želeli recimo delati še kakšno drugo povezavo, lahko recimo označim tale tekst, kliknem na ikonco za povezavo in dam recimo lojtro, tako da samo je povezava, ni pa nič posebnega, ne, se pravi, nikamor te ne pelje. Tako da imam tole zdaj v redu, kliknem na OK, da si te stvari potrdim. In zdaj bomo dodali naš prvi video modul. Se pravi, kliknil bom tukajle na Insert module in pa potem šel tukajle na video. Potem bom zbrisal tale default video, ki je noter in kliknil na Add video. Ker je ta stvar YouTube video posnetek, si ne bom tukajle zdaj uploadal nekega specifičnega video posnetka. To seveda lahko naredite, ne. Če imate neko spletno stran z nekimi animacijami, si date tisti MP4 direktno noter v svojo spletno stran. Tako pa bom tukajle kliknil na Insert from URL in potem prilepil tisti URL, ki je od tega video posnetka. Tako da kliknem samo še Insert into post in imam te stvari noter. Torej, imam prvi element, ki je video element. In mimogrede, ne, ena lepa stvar pri teh video modulih je, da si lahko definirate svojo začetno sliko. Kaj to pomeni, ne? Da ne rabite uporabljati te začetne slike, ki jo ima YouTube, ne,
ki jo je definiral YouTube, oziroma jo je definiral nek avtor tistega YouTube posnetka, ne, vi si lahko kadarkoli zgenerirate oziroma nastavite svojo sliko, ki bo tukaj le pod tem besedilom in pa pod gumbom za play. Kliknil bom na OK, da zaprem to in potem bom dodal še en modul. Modul bo slika in tukaj si bom izbral tole majhno kočico. Da je tukaj zdaj na voljo. Če bi želel, lahko seveda definiram, kakšen je alignment te slike, če bi jo želel imeti na sredini ali pa na desni. Spravo oboje imam v zavihku design in pa potem tukaj le alignment. Ne. Spravo, lahko dam na desno, lahko dam na sredino ali na levo, kakorkoli že. Ne. In pa ne pozabiti, za vsak ta element imate 1001 dizajnersko opcijo na razpolago, tako da res lahko se zelo pohecate z izgledom. Se pravi, to je za tole podstran vse. Imam tekst, imam video, modul in imam eno sliko. Tako da bom kliknil na Exit Visual Builder in pa potrdil te moje spremembe. In zdaj gremo na naslednjo podstran, izdelki. Tukaj lahko zdaj vidimo, da je stvar malenkost drugače zastavljena. Ne? In sicer je na levi strani tako imenovan akordion. Ne? Tako imenovana, mislim, da je to v slovenščini harmonika. Ne? Se pravi, imamo več enih možnosti in vedno se odpre samo ena izmed njih. Ne? Se pravi, ko naslednjo kliknemo, imamo se ostale zaprejo. Ne? Podoben sestrski modul bi bil recimo toggle, se pravi, da vsakega od njih lahko kliknemo in povečamo. Ne, ne glede, mislim, pač bo več različnih elementov lahko povečanih na enkrat. Ne. Spravi, imamo tukaj le širino dveh tretjin in pa tole je ena tretjina, kjer imam zdaj že neke stvari, ki so z svojimi ikoncami. Ne. In pa tukaj le na desni imamo še eno galerijo slik, ne, da pač je še en element. Spravi, šel bom v Enable Visual Builder, da začnem z dizajniranjem teh elementov. In zdaj bomo naredili razmik dve tretjini, ena tretjina. Spravi, najprej bomo tukaj le dodali nov modul, ki je akordion. In tukaj mi že takoj odpre harmoniko z dvema opcijama, ne? Da ne rabim pač dodajati iz nule. Tukaj le si bom samo samo skopiral besedilo, da ga ne rabim kopirati oziroma pisati na novo, pa si bom izbrisal enega izmed teh elementov, v drugega pa bom potem prilepil tole besedilo in pa še naslov tega odprtega okna. Ne. Če zdaj tole potrdim in si naredim en duplikat, da bom imel dve
stvari. Lahko tudi recimo vidimo, kako bo posamezen element izgledal, ko je zaprt, in pa kako bo posamezen element izgledal, ko je odprt. Ne? Tako da bom šel v zavihek Design in najprej definiral tole obrobo okoli mojih elementov. Ne? Se pravi, šel bom v Border. Ena stvar, ki jo imam na moji levi, so te zaobljeni robovi. Ne? In te zaobljene robove si lahko jaz definiram na vsaki od štirih strani. Se pravi, če bi želel, recimo, imam lahko samo na levi zgornji strani zaobljen rob, na desni ga pa naprimer nimam, ne? Če bi to želeli. No? Se pravi, 10 pikslov bo na vsaki strani zdaj tale stvar in pa želim, da je malenkost širša in pa da začne uporabljati barvo iz našega CGP-ja. Ne? Torej, imam tale izgled je v redu, tukaj le odmik vsebine je v redu. Naslednja stvar, ki jo bom definiral, je naslov mojih elementov. Ne? Se pravi, imam možnost definirati odprtega pa zaprtega. V mojem primeru sta oba enaka. Ne? Se pravi, je tale rjava barva in pa roboto slab tipografija. Prva stvar, ki jo bom izbral, je, da si jo definiram tukaj. In pa da si... eno stvar bom še pokazal. Ne? Tukaj lahko cel cajt vidite, da jaz izbiram to tipografijo vsakič znova. Ne? Roboto slab, roboto slab. Čeprav imajo vsi ti elementi, ki imajo naslove, imajo en specifičen font. Vedno. Ne? Tako da bom šel jaz zdaj ven iz Visual Builderja, samo da vam pokažem, kje si te defaulte nastavite. Ne? Sej imeli smo že ta video posnetek, ampak samo da vam še tukaj le pokažem. Ko grem ven iz te nastavitve, grem tukaj le v Theme Customizer. Ne? Oziroma, če bi bil v administraciji te strani, bi šel pod Appearance in pa potem Customize. In tukaj, kjer grem jaz v General Settings in pa potem Typography, si lahko jaz definiram, kater je default theme font za naslove. Ne? V mojem primeru, recimo, si želim, da je to roboto, ne bo šlo takole, ne morem napisati, pa ga bomo našli. Pik, pik, pik. Evo ga, ne? Se pravi, katerikoli default naslov bo zdaj, se bo vedno začel iz te tipografije. Ne? In enako lahko recimo tudi tukaj le iz tega le besedila. Ne? Se pravi, imam jaz zdaj en element, samo sekundo, da vidim. Ga bom iz predstavitve pajsno, da bo malenko lažje. Se pravi, če grem v pregled tega besedila. Imam Open Sans, se pravi default tipografijo, imam specifično barvo, ki jo imam in pa imam en specifičen line height. Ne? Se pravi 1,7, tole je barva in pa še velikost je definirana kot... Kje pa se skriva? V eni drugi nastavitvi. Ok. Torej, zdaj bom tole zaprl in tukaj le definiral, koliko želim, da je besedilo veliko. Ne? Se pravi, rekli smo, da je ta stvar dosti manjša. Ne, in katerikoli element zdaj naredim, ne, bo vedno prevzel
te opcije. Ne? Tudi barva besedila samega, grem lahko v body text color in tukaj izberem tisto barvo, ki sem si jo nastavil za te elemente na strani. Sprav kliknil bom na publish, tako da mi stvar zapre. Si zaprl to in šel nazaj na mojo stran z izdelki. In zdaj tukaj lahko že takoj vidimo, ne, da so se določeni elementi, ne, tudi ko bom recimo tukaj le zdaj naredil novo besedilo, takoj ko bo to besedilo z enim od headingov, se pravi heading 1 do 6, bo ta stvar imela že tipografijo nastavljeno. Ne. Grem v element text, si dati tukaj le kontaktni podatki in pa spremenim velikost, da je heading 1, ne, in takoj, ko spremenim v heading 1, imam že to tipografijo nastavljeno. Tako da ne rabim vsakič znova teh podatkov definirati. Naslednja stvar, ki jo bom naredil, je, da si bom v temle akordion modulu spremenil barvo teh zaprtih elementov. Torej, šel bom v design in pa potem imam barvo teh elementov. Se pravi, šel bom v nastavitev za toggle, ne, se pravi, če grem z miško čez, boste tudi takoj videli, ne, katerega od teh stvari spreminjam. Ne. Če grem čez toggle, se mi ta stvar pobarva oziroma obarva. In tukaj si bom spremenil, da želim imeti obe stvari z belo barvo ozadja, ne, tako da se ne spreminja med enim in pa drugim. In pa potem bom šel v title text nazaj in si stvar malenkost povečal. Pa si bom recimo dal še bold, si definiral, kakšne barve je tole. In pa mogoče še ta letter spacing bi lahko pomanjšal, ali pa ne, ne bom pustil tako, kot je zaenkrat. Spravi, imamo zdaj tale zaoblen izgled moje harmonike, imamo naslove, ki jih lahko poklikam. In pa še ena stvar, ki jo moram definirati, je tale majhna ikonica, ki jo najdem tukaj le pod icon. In tukaj si bom izbral, da želim, da je take barve, kot je tale obrob. In pa želim, da je malenkost, opsala, da je malenkost večja. Se pravi, približno takole bo. Ok, good enough. In imam te stvari nastavljene. Še barvo besedila si nastavim. Trenutek, da najdem. Aha, body text. In pa tukaj le še barvo besedila, da ni črna, ampak je rjava kot povsod drugod. Ok, tole je zdaj v redu. Lahko kliknem na OK. Mogoče še ena stvar, ne? Se pravi, tukaj imam malenkost bolj te elemente skupaj. Ne? Torej, pri tem spacingu, ne? Se pravi, pri prostoru, ki je med enim in drugim elementom, lahko vedno pridemo na isti način. Ne? Se pravi, pod spacing in pa bom tukaj le malo zmanjšal
pa bom dal tukaj le. Ne. Ups. Ah, ok. Kaj je tisti problem, ki ga imam? Ne? Želim seveda nastavljati za posamezen element, ki je ta toggle. Ne? Trenutno pa sem v opcijah za celoten modul, ki je ta akordion. Ne? Tako da bom tele stvari zbrisal, da se vrnem nazaj in pa potem šel tukaj le, ne? V dizajn enega samega elementa in pa tukaj le lahko zdaj recimo naredim spacing, da je, ne vem, recimo, kaj pa če bo tam nič. Evo, 10 pikslov bo tista stvar, ki je v redu. Spravi, grem še tukaj le na naslednjo to opcijo. Če bi želeli, bi lahko recimo tudi spremenili default value za vsakega izmed njih. Ne? Se pravi, element, ki je 10 pikslov odstranjen od naslednjega. Ne? Če malo povečam, evo, ne? 12 pikslov in ker sem spremenjal ta default, ne, bo vsaka od teh stvari prevzela ta izgled. Ne? Tako da, če si tukaj le v dizajnu zdaj zbrišem te stvari, bo prevzel od ostalih. Ne? Oziroma lahko si za vsakega posebej štimam, kako bo stvar izgledala. Ok, tole bom zdaj zaprl, da pridem ven iz mojega akordion modula in naslednja stvar, ki jo bomo naredili, je tale element z ikonco. Pri elementu z ikonco vedno uporabljamo modul Blurb, ki je pač temu specifično namenjen ali tako, da se postavi na sredino ali pa, da je ikona zgore. Ne? Velikrat imate to, ne? Se pravi, ne vem, neke storitve in potem ikona za te storitve je malenkost nad besedilom. Ne? Tako da grafično nekako poveže eno stvar z drugim. Se pravi, naredil bom nov modul in izbral tukaj le Blurb. In tukaj bom zdaj recimo dal ta prvi naslov. Ok, zbrisal bom tale tekst, ki je tukaj, ne? Se pravi, zdaj imamo že nekaj, kar je malenkost drugače. Ne? Tukaj le bom šel v Image and Icon in zbrisal ven tole slikico. Ne? Se pravi, lahko uporabim ali ikono, ali pa uporabljam sliko, ne? Če bi želeli imeti kakšen specifičen dizajn nastavljen. Ne? Torej, izbral si bom tukaj le Use Icon in pa si bom pač eno izmed teh ikon, da ne iščem specifične, izbral. Torej, imam zdaj ikono, ki pa se trenutno pojavi na zgornji strani, namesto na levi. Ne? Tako da bom šel tukaj le v zavihek Design in pa potem tukaj le izbral, da želim, da je ta icon placement na levi strani. In zdaj želim še spremeniti barvo te ikone, da bo stvar enaka, kot je na moji levi strani. Ne? Se pravi, imamo eno ikono in pa potem besedilo. Če bi želeli recimo besedilo spreminjati, imamo spet tukaj le title text in ga lahko povečujemo ali pomanjšujemo, ne, se pravi, da grem malenkost bližje temu, kar imam in potrdim ta element. Zdaj pa, ena stvar, ki je recimo tukaj na tej strani,
je, da se telekontaktni podatki ponovijo še enkrat. In sicer, če se ne motim, se ponovijo tukajle pod kontakt, ne, spet, točno tako, ne, kontaktni podatki z temi istimi ikonami se ponovijo še na eni podstrani. Zdaj seveda, ne, lahko bi si te stvari preprosto prekopiral, ne, se pravi dupliciral in jih potem dal na tisto stran, ampak želim narediti, da je stvar malenkost bolj pametna. In sicer, da bo ta isti naslov, ne, če ga spremenim na eni podstrani, bo spremenjen tudi na drugi podstrani. Ne. In to lahko delamo z tako imenovanimi globalnimi moduli. Globalni modul se bo shranil v stran in ga lahko uporabimo na katerikoli podstrani želimo, ampak ko bomo spremenili nekaj v tem globalnem modulu, se bo to spremenilo na vseh lokacijah, na vseh podstraneh, kjer se ta element uporablja. Ne? Tako da bomo recimo tale element z naslovom si shranili v našo knjižnico. Ne? Torej tukajle tale ikonca Save module to library mi bo dalo najprej na izbiro, da zdaj temu nekaj rečem, kaj to je, pa bomo rekli, da je to naslov. In tukajle si bom izbral tole, ne? Make this a global item. Se pravi, ko si izberem tole in kliknem na Save to library, se bo zdaj, mislim, bo zdaj ta element dosegljiv vedno v tej obliki. In videli boste tudi, da ko shranite en element in ga definirate kot globalen element, se spremeni njegova barva. Se pravi, je ta barva svetlo zelene, take rumenkasto zelene barve in ne, ko grem recimo spreminjati ta modul, na katerikoli podstrani sem, ko bom spremenil naslov, oziroma katerokoli stvar tukaj noter, lahko bi spremenil recimo ikonco na nekaj drugega, ne, in se bo spremenilo na vseh teh lokacijah. Ne. Tako da si bom jaz zdaj še dupliciral tole zadevščino trikrat. In pa ena stvar, ki jo bom naredil, je, da si bom izklopil globalnost dveh od teh treh, ker jih želim recimo spremeniti na telefonsko številko pa še na e-mail. Ne? Torej desno bom kliknil na ta element in bom kliknil Disable Global dvakrat, da dobim spet nazaj navadne menije. In zdaj bom šel najprej v opcijo 1, se pravi tukaj bom recimo tele telefonske številke noter poknil. Si izbral eno drugo ikono, potrdil in pa še zadnjo stvar, spravi tukajle, email in spet eno drugo ikono, da imam te stvari definirane. Ne? In tudi te stvari si lahko jaz zdaj shranim kot globalen element, ne, se pravi telefon, na primer, make this a global item, email, make this a global item in imam zdaj vse te tri elemente na voljo, kjerkoli bi si jih želel uporabljati. Tukajle bom zdaj dodal modul z galerijo, enako kot smo ga imeli prej, ne. Izbral bom galerijo in dal noter nekaj slik. Recimo tele tri slike. In pa tukaj le v zavihku Design si bom izbral, da je layout slider, ne? Torej na isti način kot je tole. Pa bomo mogoče še nekaj, kar na tej strani ni, se pravi tale črn tekst,
tele črno navigacijo bomo spremenili, da je v mojem primeru svetla navigacija. Ne? Tako da ja, je stvar malenkost lepša, tole bom pa popravil čez kakšno minutko, da bo stvar boljše izgledala. Torej, imamo zdaj element akordeon na levi strani in pa imamo kontaktne podatke in pa galerijo slik na desni strani. Ne? Ena stvar, ki je recimo fino videti, ne? Da vsakič, ko grem jaz z miško čez, čez te robove strani, mi da možnost, da takoj spreminjam tako imenovane odmike. Ne? Spravi, da jaz ne rabim iti recimo noter v možnost teh, tega modula, ampak da se preprosto postavim z miško čez določen modul in tukaj lahko takoj dobim to vizualno možnost, da si premaknem oziroma povečam razmak med posameznimi elementi. Ne? Če bi pa želel točno številko, pa grem vedno v možnost posameznega elementa, grem tukaj le v zavihek design in pa potem tukaj le imam spacing. Ne? Se pravi, tukaj sem zdaj dodal 66 pik zgorej, ne? In ga je za 66 pik pomaknilo gor ali dol. In tudi pri posameznih elementih, kot je recimo galerija, se lahko začnete malo igrati, ne? Pa imate recimo pri galeriji zaobljene robove. Ne? Nekaj, kar recimo tukaj nimam, pa bi se tudi splačalo. Ne? Oziroma imate lahko pri galeriji tudi neke barve, ne? Če grem recimo na 3 piksle, kot je tukaj, ne? Imamo ne, tudi tukaj neko barvno možnost, da nas rob in lepi zaobljeni robovi v posameznem modulu. In pa, recimo, lahko bi si dodal tudi box shadow, ne, se pravi isto senčko, kot prej, samo da potem pridemo ne, do že nekih detajlov, da ta senčka pa žal ne podpira teh lepih lepih robov, ne, oziroma zanimivo bi bilo pogledati, če je to res, če grem recimo ven, zdaj le jaz iz Exit, torej Exit Visual Builder, če se če je ta žužek samo v vizualnem urejevalniku ali je ta žužek v brskalniku. Pa da pogledamo, se pravi, ne, izgleda, da je ta žužek kar lepo v samem urejevalniku. Ne, se pravi, ne morete kombinirati recimo zaobljenih robov in pa ne morete kombinirati lepe senčke. Oziroma, dajmo pogledati, mogoče pa lahko, mogoče pa imamo definirano belo ozadje. Samo še to lahko preverimo. Spravi, šel bom v možnosti tega modula in pa tukaj le bom pogledal, če je slučajno belo ozadje tisto, kar je definirano. Ne, ni belo ozadje tisto, kar je definirano, je kar nek CSS izgled, ki ga ki mojih žel žal ne podpira, tako da bom tukaj le izbral box shadow in imam zdaj te stvari narejene. Ok, spravi, na tej strani imamo zdaj urejeno vse. Imamo kontaktni podatki na eni tretjini zaslona in te tri globalne module. Tukaj imamo dve tretjini in imamo akordeon, ki preskakuje, ne, katerega koli izberem, mi bo potem pokazalo več besedila. Naslednja stvar, ki je, je cenik. Tukaj imam jaz zdaj neko tabelo z vsebino in to tabelo
imam kot eno zelo enostavno funkcionalnost skozi vtičnik. Tako da bom šel jaz zdaj tukaj Enable Visual Builder najprej, da si zdefiniram tale moj izgled, se pravi, da imam eno vrstico in pa dva odstavka, oziroma ne dva odstavka, ampak dva stolpca. Torej, da izberem tukaj v vrstici želim dva stolpca in pa najprej bomo definirali samo naslov tega cenik testenin in pa cenik moke. Tako da grem in izberem cenik testenin, ga definiram kot naslov 1 in pa potem mimo grede, če se vam dogaja tako kot meni, zdaj, da je kar tako, naenkrat nimam več možnosti teh elementov, če grem z miško čez, ampak moram na njih klikniti. Če greste tukaj le v opcije Divi Builderja, včasih se zgodi, da preklopi tale Builder Default Interaction Mode. No, tako da grem zdaj nazaj na Hover Mode in zdaj imam spet to, ne, če grem z miško čez en element, mi pokaže vse te možnosti. Tako da bom si dupliciral tale tekst modul, si ga pomaknil na desno stran in pa tukaj le zdaj, če bi želel, ne, lahko kar direktno noter v besedilo kliknem, oziroma lahko si tukaj le za tega, ker je glih tok, da ne morem direktno not kopirati, ne, če bi recimo skopiral nekaj od tega le besedila. Pa dajmo samo besedilo, da ne bo še tabel zraven, evo, ne. Če se zdaj tole zaprem, ne, če jaz direktno kliknem tukaj noter, bi lahko začel spreminjati, ne, da recimo rečem takoj, ne, ne da bi rabil iti v možnosti tega modula, ne, in potem v vsebino in potem šele tukaj spreminjati, ne. Lahko določene stvari dosti lažje, recimo takole že kar noter se postavim in potem rečem tole pa želim, da je, ne vem, tole pa želim, da je bold, tole pa želim, da je na primer neke druge barve in tako dalje in tako naprej, ne. Torej, imam vse te dizajnerske možnosti kar direktno, ne da bi rabil skakati v opcije. Ok, ta dizajn je zdaj postavljen in bom šel zdaj jaz ven iz vizualnega urejevalnika, tako da si te spremembe shranim. Zdaj pa bomo namestili vtičnik, ki bo enostavno mi generiral te tabele. In sicer je temu vtičniku ime Easy Table. Šel bom v plugins in pa potem Add New. In tukaj bom izbral Easy Table. Počakam, da mi to stvar najde. In potem se zgodi, da mi ne da pravega rezultata. Pa pogledamo, če ga lahko direktno po tem liščem. Zgleda, da tega vtičnika več ni. Kako žalostno. Ok, pa bom našel nek drug vtičnik, ki bo znal isto. Kako žalostno. Vem, kako heco.
No, zanimivo. Ok, se pravi, ta plugin so zaprli, zanimivo. Ok, pa dajmo najti nekaj drugega. Ok, žal ne bo mojega priljubljenega vtičnika, ki ima to tisočkrat bolj poenostavljeno, pa bomo spoznali enega malenkost bolj kompleksnega, in sicer table press. Znotraj table pressa imam jaz možnost narediti izredno veliko kompleksnih tabel, ki se jih lahko potem po, ne vem, nekih številkah, po imenih razvršča in tako naprej, ampak zaenkrat bo dovolj, če grem v tele klasične stvari. Zdaj, jaz zaenkrat ne vidim na levi strani še aktivne možnosti, tako da bom pritisnil F5, da mi še enkrat te stvari naloži. In pa zdaj grem v table press, da naredim mojo prvo tabelo. Ne? Se pravi, naredil bom add in tako do, da si želim testenine, potem pa želim imeti dva stolpca in pa recimo, da damo 10 vrstic, da se ne bomo hecali kaj preveč. Se pravi, kliknil bom na Add Table in pa zdaj začel kopirati tukaj noter besedilo 1 in pa ceno. Takole, ne. Torej, zdaj imam jaz tukajle to možnost in pa tukajle, ne, tale možnost the first row of the table is the table header mi da opcijo, da seveda nastavim tako, kot sem imel tukaj, ne, da je ne, najprej cena in pa tukaj ime posameznih testenin, ne, in ko kliknem na save changes, imam vse te stvari shranjene. Zdaj, da se mi ta tabela pojavi v spletni strani, moram prekopirati tole kodo. Se pravi, ko bom šel jaz zdaj nazaj v mojo spletno stran in v cenik, bom tukajle dodal eno kodo in pa potem drugo kodo, da mi bo začelo generirati te vsebine. Ne? Torej, šel bom tukajle na Enable Visual Builder in potem bom dodal en nov element koda. Se pravi, šel bom tukajle na nov modul in tukajle izbral Code Modul in potem samo prelepo tole kodo noter. Se pravi, imam na eni strani tabelo in pa potem recimo, da si še tukajle odstranim tole vsebino in potem samo prekopiram tole tabelo iz ene strani na drugo, tako da imam zdaj bo ista tabela na eni in na drugi strani, lahko bi bile dve različne. Se pravi, tole je tisti del, ki je zdaj v redu, lahko grem ven iz vizualnega urejevalnika. Potem pa samo še najdemo, kje se vse te nastavitve izklopijo. Ne? Se pravi, če bom šel jaz zdaj noter v table press, mi more dati nekje opcijo, da si vse te stvari izklopim. Pa pojmo pogledati, pravi all tables, pik, table ID, to je to, background colors, ne želim,
Ne želim data tables. Pa dajmo shranjiti, da vidimo, kaj tole je zdaj spremembe naredil. Mislim, da je to v bistvu to, kar jaz želim. Ok, ne? Sprej, imam zdaj večino teh stvari že zdefiniranih. Ne? Edini problem, ki je da recimo tale barva, ki je za tole glavo moje tabele, ni tukaj, je možno v opcijah definirati. Vsaj vidim, da vidim je ne. Tako da bi bilo tako stvar treba iti potem kar direktno noter in potem najdeti tisto stvar, ki je, ne, ki ima neko, ne, spred tole, tukajle, jaz že lahko prekopiram in potem spremenim barvo tega ozadja na nekaj drugega, ne. Ampak to je malenkost bolj advanced CSS, kot bi ga od vas pričakoval, lahko pa vseeno vam pokažem, kako to zgleda. Se pravi, jaz si bom prekopiral tukajle definicijo te moje tabele, ne, se pravi, to je tisti podatek, iz katerega on črpa, da ima barvo v ozadju. In potem bom šel v Appearance in pa Customize in potem našel, čisto spodaj imam Custom CSS, v katerega lahko seveda katerokoli element usilim, da ima drugačen izgled, ne. Se pravi, šel bom v table press pick in potem bom rekel tipkanice. Ok, ne. Torej, jaz si zdaj želim narediti sledeče, ne. Če grem tukajle na moj cenik, imam zdaj tukajle, lahko bi rekel, da je rdeča, da boste videli, kakšna razlika je, ne. Se pravi, če grem zdaj recimo ven in potem noter, imam zdaj rdeče, ne. Tako da bi tukaj lahko katerokoli barvo dodal, lahko bi recimo dodal to barvo, ki jo cel cajt uporabljamo, ne, se pravi C7A itd. No. In bi jo tukaj le prelepil noter, da imam zdaj tole barvo za ozadje glave moje tabele. In v trenutku, ko bom kliknil na Publish, imam zdaj na tej podstrani to definirano, ne. Imam to, lahko bi rekel še, da ima ta tekst neke druge barve, ampak zaenkrat je to good enough. Torej, imam zdaj dve tabeli na levi in na desni in naredili bomo še zadnjo stvar, in sicer, da bomo naštimali možnost nakupa. Torej, imamo eno zelo kompleksno naročilnico in pa na podstrani kontakt imamo zelo enostavno naročilnico. Pa bomo najprej naredili podstran za kontakt, še posebej zaradi tega, ker tukajle na desni strani imam tisto možnost, da uporabim ponovno te globalne module, ki sem si jih naredil pod izdelki, ne. Torej, grem v podstran kontakt, si vklopim Visual Builder, da začnem te stvari premikati, kliknem, da začnem iz nule in pa, da imam dve tretjini in eno tretjino. Na to pa si dam tukajle na začetku, spred tegale začetnega teksta si nisem dal v globalni, tako da bom dal tekst, si tukaj spremenil heading 1 in potem dal kontaktni podatki.
Potem pa bom tukaj le dodal naslednji modul in si tukaj le izbral Add from Library. Ne? In tukaj lahko vidite te tri elemente, ki so zelene barve, kar pomeni, da so globalni elementi. Ne? Se pravi, prvi je naslov, drugi je telefon in tretji je email. In imam vse te tri elemente zdaj globalne. Ne? Torej, če bi recimo tukaj le spremenil en podatek, recimo bomo izlake spremenili v potem, da bo še pravilno, ne? Bo, če gre vse po sreči in vem, o čem govorim, ne? Bo zdaj tale sprememba tukaj vidna tudi na podstrani od izdelki. Jaz bom šel zdaj ven iz vizualnega urejevalnika in shranil te možnosti. Potem pa šel pod izdelki in tudi tukaj, ne, imam zdaj ta Maribor. Ne. Zato je recimo uporabno imeti globalen modul. Zato, ker jih lahko uporabiš večkrat oziroma na večjih lokacijah in potem spremeniš samo enkrat. Ok, vrnemo se nazaj v Visual Builder. In pa še ena stvar, ki jo bom želel narediti, je to, da dodam zdaj jaz nov sistem za kontaktne forme. Se pravi, šel bom v Plugins in pa Add New. In tukaj le v iskalnik napisal Formidable. No. Prvi rezultat, ki mi ga da, je pravilen, se pravi Formidable Form Builder, tralala hopsasa. In na to, ko sem kliknil na install, moram še aktivirati ta vtičnik, zato da pridem do vseh teh možnosti. Ne? Se pravi, da je aktiven vtičnik in da laufa na moji spletni strani. Ne? Se pravi, zdaj imam Formidable Forms, ki je aktiven in če si še enkrat osvežim stran, se mi tukaj zdaj ponovno pojavi ta opcija, da si te stvari nastavim. Ena stvar, ki vam jo bom dal kot opcijo, je, da si potem spremenite tale Formidable Forms v plačljiv, tako da uporabljate mojo API kodo, da imate še neke dodatne možnosti potem noter. Se pravi, zdaj bomo naredili našo prvo kontaktno formo. Pa bom še tole kar vrgel v koš, ker želim začeti čisto iz nule. Se pravi, kliknil bom tukaj na Add New. In potem bom tukaj kliknil na Blank Form, ker čisto ničesar ne želim, da je noter. In kontaktna forma bo ime moje kontaktne forme. Ne? Se pravi, forma je vse, na spletni strani vse, kar se izpolnjuje in potem pošle na strežnik. Ne? V tem primeru se izpolni ime, email in pa sporočilo, klikne na gumb Submit in to se pošle. Ne? To je form. V tem primeru imamo zdaj dva različna elementa. Eden je samo v eni vrstici in pa drugi je celoten odstavek, ki si ga lahko recimo še povečujem ali pa pomanjšujem po potrebi. To je pač znotraj brskalnika tisti izgled, ki nam ga omogoča. In videli boste, da ima vsaka od teh treh zadevic še zvezdico. Kaj to pomeni? Da bo on spletna stran od nas zahtevala, da vse te tri stvari ne pustim prazne. Ne? Zdaj, ko sem kliknil na Submit,
mi je vrgel napako, ne, da so vse te tri stvari prazne in da me ne spusti čez, če ne napolnim z nečim. Ne. Torej, prva stvar, ki jo bom naredil, bom kliknil tukaj na tekst in potem si definiral, da želim dobiti od obiskovalca ime in pa da je required, ne? Se pravi, da želim to imeti ime, potem bo nasleden element email, prav tako želim, da je required. V tej plačljivi verziji bo tudi možnost email oziroma dosti več enih teh opcij. Pa vam bom kar pokazal, kako se ta stvar naloži. Samo sekundo. Ok, se pravi, v moji spletni strani bom šel tukaj le pod plugins in pa add new. In potem bom tukaj le izbral upload plugin in izbral tole datoteko, ki sem vam jo poslal. Če je nisem poslal, me spomnite, da vam jo pošlem. In potem se namesti tako imenovano licenčno verzijo tega vtičnika, ki potem odklene še vse ostalo. Se pravi, tukaj boste še ta license key, ki sem vam ga dal. Lahko si ga tudi iz tukaj le videa prepišete. Ena stvar, ki vas jo prosim enako za Divi kot za Formidable, uporabljajte na svojih straneh. Ne? Se pravi, iz moje naročnine vam dam seveda na voljo, da uporabljate za svoje strani. Zdaj, če boste imeli strani za naročnike, ne imejte potem, mislim, odprite jim ločen račun, če boste želeli recimo Divi ali pa Formidable uporabljati. Lahko tudi vidim, na katere strani se uporabljajo, pa katere ne. Oziroma, na katerih se aktivira moja naročnina. Torej, imam zdaj tukaj le odklenjene vse možnosti za Formidable Forms. Mogoče še ena taka zelo uporabna stvar pri teh formah, ki so na spletu. In sicer, če bo nek program, ki izpolnjuje te forme in začne spamati te forme, našel vašo formo, ne, bo jo začel izpolnjevati in vam začel pošiljati spam. Ne, boste zelo na tekočem, kakšna je cena novih pokvarjenih Rolexov, Viagre, Cialisa in ostalih finančnih zanimivosti. In vseh teh stvari se večinoma v 99% losamo tako, da uporabimo ReCAPTCHA. Se pravi, ReCAPTCHA je zaston. Definitivno ste ga na kakšni strani že videli, ne, morate klikniti I'm not a robot in potem dobite kljukico, oziroma če ne dobite kljukice, morate potem klikati na slikice, katera ima avte noter ali pa katera ima ne vem kaj noter. Se pravi, tukaj le preko strani ReCAPTCHA lahko dobite, registrirate svojo stran in pa potem kliknete tukaj le site key in pa secret key, te dva podatka date noter in potem lahko znotraj te forme, bom jaz zdaj le samo update to formo, da dobim, evo, zdaj imam še vse te ostale plačljive elemente, ki jih lahko uporabim. In znotraj te forme si lahko jaz dam zdaj še ReCAPTCHA. Ne? Se pravi, nekaj, kar bo on vsak mogel klikniti, ne bo spustilo skozi, če ne bo te stvari potrjene. Ne? Tako da se ta večina avtomatizacije zmanjša na praktično nič. Ok, imam še tole, ta sporočilo, ta paragraph, ne? Torej tukaj bom kliknil na paragraph, si ga pomaknil med email in ReCAPTCHA in
rekel, da je temu ime sporočilo. In tudi to želim, da se nujno napiše. Ne? Torej, zdaj imam, ne, e-mail, imam ime in imam sporočilo. Ne? In če recimo kliknem na update, se boste videli, da tudi sporočilo dobi tole lepo zvezdico zraven, ki pove, da želimo, zahtevamo absolutno, da te stvari izpolnite. Druga stvar, ki jo bom nastavil, je v settings. In sicer tukaj lahko jaz definiram, kako, kakšno bo sporočilo na koncu, če bo stvar uspešno izpolnjena. Ne? Se pravi, ne vem, hvala za kontakt, bla, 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 nekaj, nekaj, nekaj. Ne? Tukaj le pri styling and buttons lahko tudi spremenimo tekst, ki je tukaj le na gumbku, ne? Se pravi, ne vem, pošli ali pa karkoli drugega. Ne? To možnost tudi imam. In pa še ena stvar, ki jo podpira Formidable, je tukaj le v akcijah. Ne? Glavna akcija, ki se zgodi, je to, da vi kot administrator dobite mail iz spletne strani z vsemi podatki, ki jih je uporabnik upisal. Ne? Lahko bi tukaj v tem primeru dodal še en email, ne? Ki se bo zgodil takrat, ko nekdo izpolne formo in to tukaj bi lahko jaz rekel, da recimo pride na e-mail od tistega, ki je izpolnil, naprimer, od moje spletne strani in tukaj rečem ne? Torej, ko bo nekdo izpolnil kontaktno formo, se bo zgodil en e-mail, ki bo šel v administratorju strani in pa drugi e-mail, ki bo šel na tale e-mail, ki ga je uporabnik izpolnil od naše spletne strani, ki bo subject najlepša hvala za kontakt. Vi ste tako fajn, da ste najbolj fajn. Ej. Ne? Imam možnost neomejeno teh stvari, se pravi, lahko bi recimo za uporabo Formidable tudi recimo delal novice, ne? Se pravi, da nekdo recimo z to formo naredi potem nek post na vaši strani, ne? Neko novico izpolne, oziroma dosti bolj kompleksne stvari je še možno delati, donacije, registracije, tralala. Ne? Ampak zaenkrat je to dovolj. Mimo grede, tukaj le pri styling imam jaz potem še dosti drugih izgledov. In sicer, samo sekundo, da jaz tole najdem. Jaz si bom zdaj le tole zaprl. In tukaj le bom šel pod styles. Tukaj lahko spreminjate popolnoma celoten izgled vaše kontaktne forme. Ne? Vse od tipografije, velikosti, kakšne barve, kakšen zaobljenost, skratka vse te opcije imate tukaj noter. Jaz bom šel zdaj ven nazaj. Se pravi, imam zdaj kontaktno formo in tukaj le imam zdaj tole besedilo, ki ga moram vnesti v mojo stran, tam, kjer imam kontakt. Ne? Spravo, šel bom spet nazaj na mojo spletno stran, šel bom v kontakt, dal bom Enable Visual Builder, najprej še dodal naslov moje strani,
oziroma naslov. Ki bo naslov 1. In potem bom dodal modul, ki je code. In tukaj bom dal tole noter. In imamo našo prvo kontaktno formo že zdizajnirano. O, divi se je vsu. V redu, kliknil bom na Save and Reload. Krščen matiček, tudi take stvari se dogajajo. No, v drugo gre rado, tako da imamo zdaj te stvari delujoče. Ne? Torej, edina stvar, ki je zdaj zaenkrat še ni, ne, v tem kontaktnem okno, je to, da tukaj le ni recaptcha okna, zato ker še nismo v nastavitve za recaptcha dal ta side key pa secret key noter. V trenutku, ko bo to noter, imate potem možnost tukaj le, da se stvar obkljuka. In pa še ta zadnja stvar, imamo tukaj le pri nakup. Se pravi, tukaj imam jaz zdaj nekaj zanimivosti. Ne? Se pravi, tukaj imam zdaj pol, ne? Imam zelo detaljno naročilnico, ne? Se pravi, za vsako izmed teh različnih pakiranj si lahko izberem, katero številko želim. In pa tukaj imam prodajna mesta po Sloveniji in pa potem posamezne trgovine, kjer se to pojavi. Torej, grem najprej v Visual Builder. Potem pa bom zdaj tukaj le imel en tak mičken vizualni hec. Ne? Zato, ker jaz ne morem imeti dveh stolpcev in pa potem stolpce v stolpcih, si bom naredil malenkost drugače in sicer bom naredil najprej tole kot vrstico in potem tole kot vrstico z stolpci, ki je pol četrt. Ne? Torej prva vrstica bo imela polovičko, pa sem tole zaprl, dodal novo vrstico, ta nova vrstica bo imela pa pol četrt razdeljeno te stvari. Spravi, v zgornji polovički bom dal tekst modul naročilo preko spleta, ki ima že H1 in je že dobilo iz mojih nastavitev. Potem si bom tole lepo zdupliciral, da imam, no, evo, da imam še na desni in dam tukaj le prodajna mesta po Sloveniji. Potem bo pa tukaj le šla koda za naročilnico, tukaj pa bo šel navaden tekst, se pravi, naredim navaden tekst modul, dam tukaj le noter besedilo, pa si še tole zdupliciram in premaknem na desno. Torej, imam to, vse, kar mi manjka, je še en code module, kodo za, čigar bom dobil čez nekaj trenutkov, trenutku, ko naredim novo formo. Ne. Kliknil bom na Add New, Blank Form, Create, in zdaj imam vse te stvari noter. Ne, ne da bi rabil karkoli drugega narediti, lahko zdaj skopiram tole mojo novo kodo v urejevalnik, potrdim in potem grem exit Visual Builder, dam Save and Exit in grem ven.
Torej, imam vse že pravilno nastavljeno. Vse, kar moram narediti, je še, da naredim to naročilnico. Torej, v Formidable grem v naročilnico. Pa si bom zelo poenostavil to stvar, se pravi, grem eno opcijo z eno vrstico, ne, recimo pa še ime. Pa hočem to imeti. In potem bom dodal scale. Se pravi, to je ta možnost, ne, od 1 do 10. Ne. Lahko bi recimo tudi dal number, pa da izbere. Ne. Se pravi, veliko različnih elementov imate, ki jih lahko uporabite. Ne. Koliko ste zadovoljni, lahko imate slider, lahko imate izklop, vklop. Veliko zanimivih dinamičnih načinov je, kako si to izberete. Jaz sem recimo tukaj od 1 do 10, ne? Se pravi, sem izbral scale in potem sem si izbral, ne vem, kaj že, te stranine. In pa potem še ena stvar, ki sem si jo definiral, je tukaj label position, da je moj label postavljen na levo, ne zgore, ne, se pravi, da je na levi, ne nad tem scale-om in potem, če zdaj kliknem na update in si pogledam to stvar, še enkrat, ne, spet imam, ne, durem testenine, na levi strani, tak, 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 ne, vaše ime, tudi recimo vaše ime bi si lahko definiral na isti način, ne, če grem pod advanced in potem rečem label position, tudi na levi strani bo tudi to postavil na levo stran, ne, in imam, ne, vaše ime, tik, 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 ne, mogoče še nekaj tako lepo zdizajniranega. Mimo grede, ne, ta naročilniški sistem, ne, mislim, ta Formidable je res za kompleksnejše kontaktne forme. Kaj ti? Jaz vendarle imam tudi znotraj Divija kontaktno formo, ne. Če grem zdaj spet nazaj v Visual Builder, pa si bom tole kodo ven vrgel, da vam pokažem še kontaktno formo, torej brisal si bom celoten code modul in bom napisal se pravi tik, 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 kje pa si contact form. Contact form, sem ga spregledal. Torej, tukaj imam spet mogoče na isti dizajnerski način, kakor so bile vse ostale, ne, kakor je bil slider pa to, ne, imamo elemente, ki jih tukaj damo noter, ne, pa si bom recimo dal, ne vem, pačno stvar vpisal, sem kaj, ne. Se pravi, vprašanje je, kje ste hodili v šolo, ne, in ta kontaktna forma znotraj Divija pač prevzema večino dizajna, ki ga ima Divi nastavljen, ne. Tukaj bi si morali ta dizajn specifično prilagoditi za to kontaktno formo, je pa seveda ta kontaktna forma tisočkrat bolj napredna oziroma zmogljiva kot navadna Divijeva kontaktna forma. No, ampak večinoma je tudi pri takih možnostih seveda, ne, se pravi, imamo opcije, kater field bo tukaj, ne, na voljo, tukaj je dosti, dosti manj teh opcij, ne, se pravi, samo takle
drop-down, radio, se pravi, to so tisti, če bi bili tele, če bi bile te stvari vertikalne, bi bili radio gumbki, ne, se pravi, da ne moš več kot enega izbrati, medtem, ko checkboxes lahko pač več kot enega izberete. Ne. Text area je to, ta paragraf, se pravi, večvrstični vnos in pa input je enovrstični vnos. Ne. In tudi tukaj si lahko definiram, kaj je zahtevano polje in kaj ni. Ne. Seveda vse design možnosti imam integrirane divi design možnosti, which is ne, always a plus. In da zdaj celotno stvar zaključimo, bom še kliknil na Save and Exit in imamo stvar narejeno. Ne. Zdaj, skupaj z vsem mojim čebljanjem, ki sem ga zraven cel cajt ven pljuval, je to seveda zdaj bilo 2 ure, ne. Ampak v resnici je to, kaj rečem, ne, pol ure dela. Za kompletno spletno stran postaviti z nekim dizajnom, ki je izhajal iz CGP-ja, z dizajnom, ki je zanimiv, ne, mislim, ki pač je prilagodljiv za vse mobilne naprave in pač ga je, imamo zelo veliko nekih dizajnerskih možnosti, ki jih lahko tukaj se z njimi igramo. Ne. Mogoče še ena zadnja stvar, ki bi jo tukaj le spremenil, je, da mi tale logotip trenutno ne deluje, tako da kliknem na njega, ne, sem prej po pomoti kliknil, da me vrže na glavno stran. To bi želel še spremeniti, preden zaključimo, se pravi, šel bom v administracijo in pa potem v Theme Builder. Šel bom v možnosti Global Header in potem v možnosti tega menija elementa. In zdaj tukaj le, če grem, imam verjetno, evo ga, ne, v opciji Link, imam logo Link URL, pa bom dal samo eno poševno črto, da imam aktivno povezavo, če grem z miško čez, oziroma če kliknem na logotip. In če grem zdaj na mojo spletno stran, evo, ne, zdaj pa končno lahko tudi kliknem na logotip in me vrže domov. Ne? V pol ure smo dizajnirali eno enostavno predstavitveno stran. Z malo vaje boste dosti lepše rezultate zahteva dobili v majhnem času. Ne? Zaradi tega, ker vse, kar je, je pač tisto neka osnova, ki jo morate zapopasti, kako so te vizualni gradniki narejeni in potem vse se gradi na tem.